Tudi danes pa mladi prostovoljci niso pozabili na svoje poslanstvo. Na različnih oddelkih so namreč obiskali bolnike in jim podarili toplo besedo s spominkom. S to sem se odločila, ker bi rada pač preživela nekaj časa s pacientom, da vidim sploh, zakaj sem se v to podala, kako je, pa da pomagam pač pacientom, mislim, oskrbovancu, ker vidiš, koliko so veseli, kak nasmeh jim lahko narišeš na obraz, s tem, da sam že da prideš. Do doma smo imeli tako bolne, pa sem pomagal, pa sem se podočil, da še tle, da grem na zdravstveno. Pa sem pa spoznal, da tudi prostovoljstvo, da malo vidim. Lani so obeležili 10 let od začetka prostovoljstva dijakov zdravstvene šole v bolnišnici. Doslej se jih je zato odločilo že med 400 in 500 oziroma povprečno 60 v šolskem letu. Jaz mislim, da največji motivatorji so starejši dijaki. To je prvo, je pa res, da mentorice gremo na začetku šolskega leta v razrede, jim predstavimo, ponudimo pač to možnost interesne dejavnosti. Tisti, ki se zanje odločijo, prihajajo v domove starejših občanov in novomeško bolnišnico. Slednji obiskujejo bolnike na 5 oddelkih. Predvsem v bolnišnici pacijentom polepšajo dan, prinesejo sonce, predvsem pa prinesejo ti prostovoljci svojo mladost, kar naši pacienti resnično potrebujemo. Imajo namreč vse več starejših bolnikov, ki so osamljeni, saj jih svojci zaradi podaljšanega delovnika težko dnevno obiskujejo.